V podjetju Roto je tako kot že prejšnja leta potekal dan odprtih vrat, ki je bil namenjen predvsem Pomurcem, ki so si želeli ogledati, kako poteka delo v podjetju. Bogato ponudbo izdelkov so v skupini Roto predstavili svojim stalnim, pa tudi potencialnim novim kupcem. V naši tovarni v Piconcih, torej Roto Piconci, smo pripravili kot vedno decembra dan odprtih vrat. To je predvsem namenjeno vsem Pomurcem, torej tudi lokalni vaščani Piconec, pa tudi ostali iz Pomurske, torej iz pomurskega okolja, da pridejo pogledat, kako delamo, kaj imamo novega. In tudi dopoldan imamo predstavitve novih izdelkov za naše stalne in potencialne kupce. Letos so v podjetju Roto razvili kar 150 novih izdelkov. Te izdelke so predstavili tehničnemu kadru, prodajalcem in tistim, ki so jim izdelki namenjeni, torej uporabnikom. Veliko poudarka so namenili ekološki ozaveščenosti. No, v podjetju Roto smo letos razvili okrog 150 novih izdelkov. Izdelki, ki pa jih proizvajamo v Piconcih, torej iz programa Roto Voda in Roto Šport, torej kajak in kanuji, pa so predstavljeni danes tako tehničnim kadrom, kot tudi prodajalcem, pa ne nazadnje tudi uporabnikom. Kar 63 jih je, torej izdelkov za ekologijo. To so male čistilne naprave, lovilci olj in maščob, zbiralniki deževnice in v letu 2017 smo prevzeli tudi dve podjetji, Ecolink iz Gorenjske in Mikromedika, ki se ukvarja z IT rešitvami, torej z računalniškimi tehnologijami, ki jih integriramo v naše produkte. To so oddaljeni nadzorni sistemi čistilnih naprav in tudi krmilni sistemi. In kateri so tisti produkti, ki so zaznamovali podjetje Roto v letu 2017? Ja, v letu 2017 smo imeli nekaj večjih projektov, recimo Kemp Šobec na Gorenjskem. To je kemp, ki je največji v Sloveniji in je primeren za 1500 turistov. Ker pa je specifika, kot v vsakem kempu, da število turistov niha, je čistilna naprava prilagojena temu delovanju, torej nestalnemu dotoku odpadne vode. Kemp Šobec je v bližini Bleda, torej v Triglavskem narodnem parku, zato so zahteve za čiščenje odpadne vode bistveno više kot recimo tukaj pri nas v Pomurju. In zato je bil to velik izziv za nas in tudi projekt smo speljali od projektiranja do izvedbe, nadzora in tudi v našem laboratoriju, tukaj v Piconcih, spremljamo učinkovitost čiščenja, torej kako dobro se voda prečisti skozi čistilno napravo. Kaj pa se bo dogajalo v prihodnje? To bomo še delali dve leti in takšen kemp recimo je prvi v Sloveniji, med tem, ko v Franciji, v Afriki, na Nizozemskem imamo takšne rešitev vgrajenih že več. No, drug projekt, ki smo ga letos zaključili, je v planinski koči Vršič, kjer so spet ekstremne pogoji, torej nadmorska višina, nizke temperature, spet različno število obiskovalcev tega doma in smo spet razvili prav posebno čistilno napravo, ki je primerna za takšne objekte. Več kot smiselna je vpeljava čistilnih naprav tudi v gospodinjstvih, ki so oddaljena od strnjenih naselij. Po drugi strani pa smo razvili tudi letos v februarju čistilno napravo za gospodinjstva. To je čistilna naprava Roeko in je primerna tudi tukaj pri nas za Goričko, recimo tudi Haloze, torej vsa gospodinjstva, ki so oddaljena od strnjenih naselij in morajo nekako vodo prečistiti, preden gre v naravo. Ob koncu leta v podjetju z več kot 400 zaposlenimi dosegajo zelo zadovoljive poslovne rezultate. Ja, v 2017 se lahko pohvalimo z zelo dobrimi poslovnimi rezultati. Poprečna rast v podjetju je 16%, torej 16% imamo več prihodkov kot leta 2016. Z prevzemom teh dveh podjetij predvidevamo, da bo drugo leto še uspešnejše, saj imamo nove rešitve, nove storitve in nove proizvode. Trenutno zaposlujemo v skupini Roto 430 zaposlenih,
tako da smo tudi število zaposlenih povečali, normalno, ker tudi več je naročil. Investirali smo okrog 1 milijon evrov samo tukaj v Piconcih, medtem ko v skupini pa približno okrog 3 milijone evrov. In to je v nove tehnologije, v nove stroje, ki bojo tudi zaposlenim olajšale delo. V letu 2018 želimo tudi precej vložiti v informatizacijo podjetja in v avtomatizacijo. Z novimi tehnologijami želijo kakovost svojega dela še izboljšati in dosegati še višje poslovne rezultate. Veliko poudarka bodo v prihodnje namenili omogočanju prodaje izdelkov preko spleta. V podjetju Roto se zavedajo, kako pomembni so za njihov uspeh prav domačini. Imamo mi kar nekaj dogodkov, in sicer ene so za projektante, ene so za naše kupce, ene so za kupce v male prodaje, trgovce, ampak za domače ljudi, da se domači, da nam pride domači v hišo, da vidimo, da vidijo, kaj smo v Prekmurju vse napravili in da so ponosni, da v Prekmurju imamo res firme, ki so na globalnem nivoju zelo aktivne in seveda tudi lepe firme. Povabili smo v glavnem vaščane iz tu okrog iz teh vasi, povabili smo tudi župane, povabili smo tudi iz komunal v Prekmurju in Pomurju, tudi projektante iz cele Slovenije, tako da danes je en takšen dan za promocijo in moram povedati, da smo zelo, zelo veseli, da nam je letos uspelo nekako v Puconci dokončati stvar, ki smo si jo zamislili in seveda, ker danes dela na tem lokaciji 60 ljudi za zelo moderno proizvodnjo, smo seveda to želeli tudi pokazati v okolici. Veliko ljudi si dan danes išče delo v tujini. Kaj pa o tem meni generalni direktor skupine Roto Štefan Pavlinjek? Moram povedati, da sem jaz ponosen na prekmurske ljudi, zato vedno rečem, ne iti v tujino, iščete delo doma, mi danes rabimo ljudi, rabimo orodjare, rabimo strojnike in seveda nudimo tudi dobro plačo in dobre zaslužke, vse na koncu koncov, če so se tu izšolali, če so na tej zemlji zrasti, mora tudi tej zemlji to vračati. V letu 2018 bodo zaradi širokega spektra ponudbe v podjetju Roto svoj trg močno razširili. Jaz vedno rečem, da tisto, ko smo zdaj nažagali pa smo dosti drv in vsega, to moramo zdaj popiliti, pohoblati in seveda spraviti v obliko. Drugo leto nas res čaka eno zelo aktivno leto na komercijali, na globalni komercijali. Leto smo tudi začeli z svojimi zastopništvi v Angliji, v Franciji, v Slovaškem, tudi v Bolgariji, to dobro delajo in seveda moramo tudi razširiti prodajo. Prodajo lahko razširimo, ker imamo v bistvu takšen spekter, da nudimo začiščene vod po celi črti, od vod, ki so v mlekarnah, od tisti vod, ki so v vinarijah, tudi vode, ki so industrijske vode, tako da znamo napraviti, znamo tudi cele procese voditi, seveda za nakupom mikromedike smo tudi šli v en drugi spekter, ki je res nudimo od projektiranja, od servisa v elektronski obliki, tudi seveda vse strojne dele in to delamo doma, tako da res moramo ta potencial zdaj nekako izkoristiti in seveda tudi iti na najzahtevnejše tiste projekte, ki jih pač lahko dobimo. Na kakšen način bodo delovali na tujih trgih ter kaj njihova prednost pred konkurenco? Mi bomo delali samo na tržišči in seveda na tistih trgih, kjer se vidi, da je potencial. Lahko rečem, da smo tudi v Srbiji zelo močno zastopani, da imamo kar nekaj lepih projektov v špilu, da je Črna Gora dobra, da tudi v Albaniji dobro delamo, da z makedonsko firmo delamo v Izraelu. To so vse takšni trgi, ki praktično smo si jih prej samo želeli, ker na koncu koncu Zahod je podeljen, na Zahodu je tudi se zna, koliko lahko za kakšno stvar dobiš. Na tem delu pa je še mogoče malo bolj polovsko in seveda lahko tudi več stržiš. Vendar znanje, ki ga imamo, je seveda tista prednost, ki jo imamo pred drugimi konkurenti. Vsa ekologija je v bistvu po celem svetu v razmahu in seveda mislim, da bo čuvanje zdravega načina življenja, zdravega okolja tisto, ki bo nekako imelo tudi dosti denarja iz Evropske unije ali pa iz tudi denarja z raznih proračunov določenih vlad.
In kateri so tisti produkti, ki podjetju prinašajo največ ugleda in prepoznavnosti? En del je, v glavnem, okrog 50% je delamo dele za industrijo, za prvo gradnjo, tako delamo za fereti, za jahte Jadrnice, Fereti, Pershing, Azimut, Bavarijo, celo tudi za naše proizvajalce, Elan, rezervare za vodo, odpadno vodo, rezervare za gorivo in tudi male čistilne naprave v ladje. Potem drugi spekter so čovne, za čovne smo po naši oceni drugi v Evropi in imamo zelo lepo tržišče, zdaj ko je dolar malo zrasel, nam tudi Amerika ni več takšen problem, v Novo Zelandijo vozimo čovne in seveda letos delamo na novem projektu, pa tudi drugo leto, to je mali gliser, mali kopalni gliser, tako da si ga lahko nekako povlečemo z avtomobilom in seveda imamo na morju en gliser, ki je praktično nepotopljiv in je zelo varen, tudi kaj se tiče razburkanega morja. To je naš projekt, tudi v ta del gremo. Drugače, kaj se tiče za kmetijstvo, delamo rezervare za škropilnice, delamo tudi za krone, za raznimi proizvajalci traktorjev, kombajnov. To je zelo dober spekter, kajti kmetijstvo je v razmahu. In seveda države daje dosti za mehanizacijo, za denarje za mehanizacijo v kmetijstvu. No, seveda, poleg tega so tudi motori, KTM, delamo rezervare, Honda delamo rezervare, zgleda, da mu tudi BMW prišli noter. Tako da to so tisti produkti, ki nam glavnem nosijo tudi imidž. No, poleg tega je pa še en kup, kot so gasilska vozila, vse rezervare delamo za njih, potem ratrage, razni buldožeri in to v glavnem tam, ki je zahtevna stvar, tam gremo mi zraven, ker mi želimo podajati pamet, našo pamet in naše izkušnje in znanje. Pomembno torej ni prodajati zgolj izdelkov, ampak predvsem znanje in izkušnje. Tisti, ki samo prodaja fizično del kot v tekstilu, danes nima velike perspektive. Zato Slovenci pri 2 milijona, mi moramo prodajati se najbolj zahtevne, najbolj težke stvari, kar se tiče znanja, prodajati znanje in seveda tudi pridne roke naših zaposlenih. V občini Puconci podpirajo delovanje podjetja Roto in spodbujajo sodelovanje z lokalnimi podjetniki. Ja, najprej se moram vrniti v zgodovino. Tukaj je začel graditi Sivej iz Zgoše, vendar pa zaradi težav, ki so prišle in pozdaj tudi do stečaja, smo se skupaj udeležili v celju licitacije, kjer se je gospod Pavlinjak temu tudi prijavil in smo bili zelo veseli, in je najo za župan, takrat je bil župan namreč Nemec Ernes, zanimalo, kako bo ta licitacija uspela in smo bili zadovoljni, da je bil edini. Sicer so drugi tudi na to mislili, pa so mislili, da licitacija ne bo uspela in da bo cena manjša, pač so se pomalo ušteli. Mi smo zelo veseli, da je prišel k nam domači podjetnik iz sosednje občine, iz Murske Sobote, dejansko za Črnelavec, kjer tudi naši občani dosti dela in je tako tudi uspelo njemu to kupiti. Sama hala je nekako že tako narejena, če bi on mogoče sam načrte želel dati, bi tudi drugače ne mogel, ker je prav specifična narejena za takšno proizvodnjo, kot je on ima. Zato pozdravljamo njega v naši sredini, dobro sodelujemo, sodelujemo tudi na tržnem gospodarstvu ali moram povedati, tudi pri izgradnji kanalizacije. Zavedamo se domačih občanov, ki delajo pri njem, zavedamo se tudi tega, da se moramo sami pomagati, kupujemo jaške pri njem, kupujemo tudi vse tiste stvari, ki je lahko uporabljamo pri vodovodu in pri kanalizaciji.